In mami, kaska derka, Ne bo zelena redla. morem. Fukni bundo dol, pa gremo. Hitro, 3, 2, 1, bo mi hitro minilo. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu, kaj dogaja? Spet v novem vlogu smo, danes pa izdamo zmagovalca tistega našega kviza. Ogromno vas je bilo, ful težko bomo zdaj to določili, verjetno bomo žrebali, zatega, ker prav vas je ugotovilo 100 komadov, 100% v eni sekundi. Ker je bilo 3, 4 tisoč ali 5 tisoč odgovorov, katastrofalno, ogromno vas je, v glavnem, zelo težko odločitev, ampak bomo mi to zrihtali, naključno bomo žrebali izmed tistih 100 in boste videli, kdo je zmagovalec na konci videa. Danes je pa bilo rečeno, da bo sneget zuna sam, koliko zgleda, ga ni nikjer. Pogledal sem na vreme, bo ob eni, bo začel snege citi in upamo, da do 2, 3 bo nekaj že puno napadlo, pa bomo mi šli še vunta kepat pa snežake delat. Pa toliko, da pa še opomnim glede naročilna na kikifamily.shop. Moram vam povedati, da prosim vas, bodite strpni, zaradi korone in zaradi praznikov smo mi preobremenjeni. Imamo okoli 30 do 40 naročil dnevno in ful težko je to vse obdelati in v pravem času dostaviti. Plus tega še naša šivilja dela več kot 12 ur in zelo, zelo, zelo se trudimo, da osrečimo čisto vse, zato pa vas prosim za potrpežljivost. Hvala vam, ker vi ste ta jači ste, res. Hvala. Kak smo lepa kominjonček, ne? Zdaj bomo pa šli vunta na lejt, pa se bomo drseli. Jel, mami? Z Liamčkom smo našla naši ribnik tule pred hiši in bomo naredila drsališče. Bomo se zadrsala? Bo se zadrsal? Ja, daj rokico, daj rokico, Atjo. Malo poka, Liam, pridi nazaj. Ja, pridi, kaj reši vun. Pridi vun, tak, superca. Ne bomo se drsala, ker še ni dost zmrženo. Jo, Ati pa če stopi, lej. Pa gre noga not, si videl? Ati bi šel glug na pudn. Ki si izjava, izjava, ko jezika kaže. Ja, to bi lahko opa film bil. Ne bi bilo vrej, če bi Liam opa pomnarel, ne? Ampak zaenkrat še tu ni leda. Vse še je v tekočem stanji. Pri, Liam, grema. Grema naprej. Grema iskat ledeka. Grema? Ja. Hitro pridi gor. Hitro pridi, Atjo. Se zadrsat. Pridi. Ne tu. Mal je pameten ga. Ne, moš kot tak nasrat. Liam, a že na naravnem varže kože, le gor na ledi. A, vidiš, da greš lepo. Lej. Wow. Wow, lej, ka lede, ka je. Tu je bil ribnik, vidiš? Wow, wow, ka miš, da Atja zdrži to? O, ne bi bilo fajn. Tu je opa pump, pametni fantek. 2 leta je star, pa ve, da bo opa pump, če bo gor stopal. Liam je vse kot odpravo. Ja, gremo hiški. Gremo hiški, leti. Kam gremo? Hiša. Hiša, mala hiša je taka, jel? Atina. Ati bi te nesel tu gor po toti iz štengah do hiše. Atina. Atina. Pridi, Ati. Tak čičaš lahko. Ovo pa sma prišla. Vrati dol zaprema, da ne bi dol vom padel. Daj, če pa Ati vrati odpre, je pa dol višina. Tu pa lahko opa pum. Pa ni Liama, če dol pade, ne? Ati bo nogico tu držal, da ne greš ti skos. Boma zaprla vrate, ne? Da ne bi opa pum. Na tu. Tak. Tu lovci srnce lovijo, ne? Se Ati bi tudi. Če bile kjere druge srnce. Lej, snegec je začel iti, vidiš? Snegec pada, snegec gre i... Vedno bolj gre, huuu! Ja, mislim, da smo glih pravi tajming šla vun, ker bomo v snegeci prišla nazaj domov. Wow, bomo prava snežaka, ko bo šla domov. Jej, bomo imela dogodivščino, bo po potovanju v snegecu domov nazaj, jel? Ja! Wow, hitro en like knofek za naj, za Liama. Jej!
da bomo prišla prav caj domov v snegeci kosne žakeca. Jej, like. Ko smo mi dva visoko, visoko, da se lahko drevesa dotaknemo, takle. Evo, drevo! Visoko, visoko. Ja, ti pa ne moreš, ti si pa premali, tebi pa lahko dol padal, če bi ti primal kako drevo. Ker dreva bi primala tebe. Takle, Liam, prizaj, atjo. Zdaj se bomo pa mila teleportirala vun iz hiške. Hop! Lejte, vun iz hiške smo se teleportirala. Lej, tako snegec gre. Lej, kak snegec pada, snegec gre. Jej! Bravo! Vlovi snegeca, hitro, hitro primi. Bravo! Jej! Opa! Takle, zdaj mi dva grema nazaj domov. Ja, Liam, pomahaj. Ja. Tak, zdaj mi dva gremo nazaj domov v hišo, ker Liamu so noge odpovedle, ker smo šla, recimo skorda kilometr smo šla od stran od hiše, 800 metrov pa ziher in zdaj Liam ne more več nazaj. A ti pa lahko, z obema dvema, ne? In smo doma, smo prišli vun iz snegeca. Wow! Lako snegeca je zunaj, Liam. Kak gre snegec zunaj? Snegec gre, ko hodič zunaj, jel? Ja, tam je Ati, no to opapom pado skor. Tam je Ati opapom skor, ja? Ja! Ne, te pa hitro pospravit. Ja, njemu je tak težko pospraviti te kocke, bog je fantek, ne? Ampak zdaj smo rekli Liamu, ne, da zvečer prej, ko gre spat, je treba celodnevno pospraviti vse igračke v svoj kot, v svoj kotiček, po pa gremo spat, ne? Tak, da ga počasi tak navajamo, pa malo Ati pa mami zravno pomagata pospravljati, tak, da se malo navadi, ne? Da bo pol priden, da bo znal sam pospravljati. Ta pa ti, ja, mami žita, Težko ga je pripraviti, ampak uspeva pa nam. Kaj pa ti, fantek mali? Kaj pa s teboj? Ti pa jokaš, ne, malo? To bo dejansko Lukasov prvi snegec. Prvič v življenju bo videl snegeca. Ful si navdušen, vidim, da? Au, Lukas, kaj viš, kak snegec zunaj gre? Prvič v življenji viš snegeca. Ogromno, jel? Ko ste januari, ko snega je napadalo v mojem avti. Ogromno snega je, tak da kuma vun vidim, zelo nič vun ne vidim, moramo spucat. Kam pa Kiki Shiba, ni dobenga tule zadi, ko vidite, sam sem. In se pelam po severnem polu, jej! Božička gremo obiskat, vse ne. Je pa res, da snes en mini božiček. Wink, wink. Pakete pelam na pošto vaše, ko ste jih naročili, ko jih naročate vsaki ven, ko jih je gore in gore in treba se jih je vsaki den rešiti, ne? 20 paketov na dan, prižene veselje vsak dan, ne? Naših fenov, legende ste. Zdaj pa šibam hitro na pošto in lepo pot, oziroma ne hitro, počasi se moramo pelet, ker je puno leda pa puno snega in dostali pa bomo v pravim cajti. Mene samo nekaj zanima, ka cestna ne nadela zdaj med korona cajtom, ker nič ne plužijo pa nič ne atrosijo soli gor po cesti. Zdaj imamo pa en kratek challenge za vas. Zuna je puno, puno snega, vedno več ga je in zdaj bomo pa naredila kamen, papir, škarje. Trikrat in tisti, kjer izgubi, se more v kratke hlače pa v kratke rokave oblečiti, pa se vreč not sneg. Oh my god, gremo. 3, 4, naj zmaga najboljši. Kamen, papir, škarje. 1-0. Ja. Kamen, papir, škarje. Kamen, papir, škarje. Oh, 2-0, 2-0, zgubla. Čak, imam še enkrat. A še enkrat? Ok, te pa imam. Kamen, papir, škarje. Tuf. Kratke hoče, pa gremo unta na snejk narediti. Ono, kaj se reče? Anglička. Hitro en like. In mami, kaskaderka bo zelo naredila. Fukni bundo dol, pa gremo. Hitro, 3, 2, 4, 1, bo hitro minilo. Vrži, ti se. Hitro se obleči, pa gremo gor. Hitro se obleči, pa gremo gor. Oh, fuck, oh, fuck. Dobro je, like za to ti video. Oh my god, celo telo me boli. Ko sem se not vlegla prvo, me ni začela zepst pol. Šele pol, tako da bi prišlo za me, noj. Vse, bova Mija vrgla pamici, kako kepa, tak, dej. Si drugače vidiče, gospodarne. Lej, da bi se bojali, da tako kak lepi angel, ne? Jo, Madonna, ki se ti z avtom voziš? Driftat je šel. Kaj bo smo v to vleklo, kam? Aaaaaah!
Lepo te bata, leto, leto. Molona, molona. Pej se gor, pa gre. Tak, mi smo zdaj izbrali zmagovalca našega kviza. Kdo pa je toti zmagovalec? Ful težko vas je bilo preiskati, ker vas je bilo prek 2000 vas je bilo, ko ste pravilno odgovorili na vsa vprašanja. Na ključno smo odločili. Gal Osterc. Ja, sporočilo na Instagramu napiši, pa se zmenimo za dostavo, ker si dobo majčko pa šalčko. Hvala, da ste gledali nas. Naročite se na naš kanal, lajkajte, komentirajte in vidimo se kar kmalo v naslednjem vlogu, do takrat pa Kiki Family vas ima rad. Ciao! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give.